Kdo je z nami? Judita Zidar, še vedno. A ja, pod masko, a vala, zdaj se ne vem. Ja. Živjo, kakšen je tvoj odnos do gledališke maske? V bistvu moram reči, ja, da imam najbolj preproste stvari. To se sicer sliš zelo na prvo žogo, ker je vedno zadi študija, premislek in dolga pot, da prideš do tja, kjer se ti zdijo pa stvari preproste. Tako da moj ideal bi bil nekako minimalno maske, ampak seveda to v gledališču vsi vemo, da ne gre vedno. Ko greš na oder, a greš kdaj, da ne daš popolnoma nač niti tena? To je bilo pogrešanje Natašo Barbara, veš, da je želela, da bi bila čist brez maske. Po možnosti njena želja je bila tudi z umazanimi lasmi, da bi bila ja, ena popolnoma izčrpana, čustveno izčrpana in seveda posledično tudi fizično, zato ena gospa. Yeah. Rahlo se vedno napudram, zato da se glih ne svetem, ker je le velike energije zahtevala tista predstava, pa si hiter vas flekast, lisast. V resnici pa je pravzaprav sem bila taka, kot sem, ki zjutraj vstanem. Kako bi ti opisala, kaj je gledališki ansambl? En gledališki ansambl ni samo seštevek ljudi, ki so noter, ampak vzpostavljajo eno novo kvaliteto. In zdaj je od vseh teh vložkov individualnih, ki so odvisno, kam to gre in to lahko svetlobna leta lahko take rasti presežejo. A ne? To so pač darila, ki jih dobiš, da se ujamejo določene energije in postanejo tretja večja kvaliteta. Če pa nimaš te sreče, da so si ljudje tako vsak sebi, da recimo na njihove energije ne morejo rast. Pa mislim, da smo še zmeraj, glede na to, da se to podpiramo in smo tako iskreni in naš poklic to od nas zahteva, mislim, da smo pa še vedno dobri kolegi. In v MGL, ki nas je toliko, pa ki tudi imamo dobre izzive, fino je tudi jasno, da je naloga, ki jo imaš dobra, da je režiser, s katerim sodeluješ senzibilen in potem še dobri kolegi, to je res tisto, zaradi česar upravljamo ta poklic. Ali je pol sploh mogoče, da bi delo v gledališču postalo rutina? Sploh ne vem, kako je to možno v resnici. Moram reči, mislim, je rutina na enih področjih, seveda je rutina je, priješ v teater, greš v masko, se zrihtaš, oblečeš kostum, pol osmi gre zavesa gor in prvi stavek poveš in teater je, seveda, vendarle odnos med publiko in med nastopajočimi in to je vsakič na novo, vsakič sveže, vsakič živo. Kakšno se ti zdi, da sploh je danes družbena vloga gledališča? V tej karanteni, ne, ko srečaš koga, vidim, kako iskreno in kako iz srca ljudje prosijo, kdaj boste že začeli. Mi vsi živimo vsak v svojem mehurčku in če nimamo stika, pa če se ne potrudimo malo pogledati za planke, pol čutimo to tesnovo, da si sam, da nekaj ne štima. Teater te pa odpira na en način, ne, in te dela človeškega. Ali se način, kako se pripravljaš na vlogo, kaj spreminja od vloge do vloge? Tako je, najbolj sem nekako srečna, kako bi rekla, ali se čutim najbolj izzvana, ko preberem tekst in imam vizijo. Ja. Ker potem tej viziji sledim. Pol vse tudi, ko se, veš, imamo ta koritka, ki jih pol usmerjamo, delamo jezove, spreminjamo tokove in to, a ne? Voda teče in ti jo spreminjaš, a ne, in jo speleš v eno strugo, to skupnimi močmi naredimo. Če me se nekako ne dotakne, ne, to je prvnih pol, moram nekako racionalno tumplati, iskati, rudariti, ne, kje bom našla to, ta uvid v to, kdaj mi bo klik naredil. Trudim se ostati odprta in občutljiva, glih zato, da mi je pol plank naredi prej. Je pa razlika od mladih let pa zdaj, to je treba priznati, človek z leti le zarosta.
postane bolj rigiden, kot je bil, tako na noter, kot na ven. Včasih mi je tekst enostavno, sem imela izvrsten spomin in mi je skočil v glavo, zdaj pa se moram ukvarjati s tekstom, kar je dodatno breme. Moram veliko časa temu posvetiti, ampak s tem, kar delam, pa tudi izumljam metode svoje. Bolj intuitivna sem, prav gotov, bolj intuitivna. Kadar moram uporabljati racijo, sem že skoraj malo nesrečna, no, ampak... Kako se pa pripravljaš na predstavo? Igralska veda ima predstavo zvečer. Je v bistvu nekako cel dan skor temu posvečeno, pa saj popoldne, rečemo. Včasih se umirjaš, pripravljaš, rada imam ja, preden grem na oder, da ne klepetajo zadi, da je mir. Da se ne pogovarjajo z mano. Kaj pa, ko stopiš z odra dol, da se prav po končani predstavi? Utrujena, ampak zadovoljna. Ja. Nekaj časa še rabiš, da te še tripaš. No. Potem pa počas te zapusti vloga. Gre nazaj spat tja, ko mora jeti, a ne? V posteljo tle nekje v možganih ali kje stanuje. Kako pa občutiš premiero v primerjavi z ostalimi ponovitvami? Premiera je drugačna. Želiš si, da bi ljudje to sprejeli. In igralci je tako vedno tako razgaljen na en način in vedno pred praznim platnom, da nič ti ne pomaga tisto, kar je bilo prej. In pol imaš neke odzive, vidiš, a je predstava ljudem všeč ali ni všeč. Sam zase veš, a si naredil vse, kar se da, a si mogoče, kje so še rezerve. Tako da s reprizem je točno iz tega razloga potem lažje. Že približno veš, kako ljudje reagirajo na predstavo, kje kaj ne štima, recimo, kje smo kakšen ritem zamrazili. Kaj igralcem pomeni aplavz? Zato je ja. Moja prijateljica, ki je živi v Londonu že dolgo leta. Pol, kadar sem šla, pa kadar grem tja na obisk, pa da gremo pol vidno na West End. Kaj gledat, pa pol zmeri reče, joj, a veš, da jaz tako ne rada dolg ploskam po predstavi, ko imam občutek, kako so igralci zmatrani, pa da si želijo čim prej jeti dola, ne. Pa se gane ti kar ploske in duš. Zmeri bomo imeli, da smo učili se pred priklonit. Aplavz je res nagrada, no. Tudi po aplavzu veš, kako si bil sprejet. Jaz ločem vljudnostne aplavze, pej tu rit aplavze, a veš, uno, o, res te super, ne, pa če pa uno skandira, ne, pa sploh, ne. Ti si edin človek, ki ga jaz poznam, ki bridž igra. Pa me zanima, a je to tvoja sprostitev ali je to tudi, rečemo, trening za beat fit? Bridž je res, res, res zanimiva igra. In če se začneš še enkrat potapljati, da veš, se ti skozi nove in nove in nove svetovi odpirajo. Jaz zelo ustajam na površini, rekreativno. Veš, bridž zahteva disciplino, zahteva sistem, zahteva posvečenost in zahteva prisotnost. In mislim, da uporabljaš drug del možganov za bridž, oziroma katero jaz uporabljam za svoj poklic. Vem, da vsakič, kadar se vrnem k bridžu, recimo po premieri, ali pa kadar sem se zelo intenzivno s teatrom ukvarjala, pridem tja, kadar sem zelo neparla. Nekaj časa sem začetnik. A za telesno pripravljenost imaš pa šport, pa kaj, košarka? Košarko, ja, se trudim biti nekako tle, to pač hodim, kadar ni korone, a ne, na rekreacijo, da se malo preganjam po igrišču za žogo, zato, ker grem pol to krada na ta prvenstva, veš, evropska, svetovna, pa seveda to, da gremo na rabo, blazno rada. Povem, kaj sem brala največ v potopise, kaj imam zdaj tamle odprt. Apalaška pot od Jakoba Kende. Totalno poznam to, no, kako ti srce vriska, ko si v gozdu, pa sonce po svet, pa si se malo namatral, da si gor prišel, pa še malo višinskega zraka, pa... Katera je tvoja najljubša beseda? Približanje. Katera je tvoja najmanj ljuba beseda? Golazen. Kaj te vzburi? Sonce. Kaj te odbije? Sluz. Kateri zvok ali hrup imaš rada? Ptičje petje. Katerega zvoka ali hrupa pa ne preneseš? Ropotanje tovarne, mate. Stroji, mislim, noter, ropotanje strojev. Katera je tvoja najljubša kletvica? Je sonce. Kateri poklic, razen svojega, bi si še želela opravljati? Športni komentator. V katerem poklicu si pa ne bi želela delati? Pluga, ne bi hodila pluga, zato treba zutraj štiri, ker sneg pada. Ja. Če nebesa obstajajo, kaj bi si želela, da bi Bog rekel, ko bi prišla pred nebeška vrata? Ja, ljubite končno, kje si hodila. Dobro, draga, hvala ti za to. Okay.